Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice, kot slišite, na terenu, in sicer danes je tisti dan, 15. november, oziroma veliko vulkanizerovo, in danes bi morali biti naši avtomobili že preobuti v zimske pneumatike, ampak kot vedno čakamo do zadnjega in zato je prav danes največja gneča pri vulkanizerih. In jaz sem pri enem izmed vulkanizerjev tukaj v Mariboru, vulkanizerstvo Kavčuk, in zdaj odhajam ravno proti gospodu Kavčuku, velika gneča je tu. Dober dan, pozdrav. Ni reporter Milan. Pa kam se človek zaganjate? Ne vidite, delamo, no. Ja, dober dan, gospod Kavčuk. Kdo? Kaki Kavčuk? Kaki Kavčuk? Če pa piše Kavčuk. Ja, Kavčuk je imen, sem se napišem, tak? Kaj zdaj si, zobe gor dobotim, kriz pil? Kaj si me naredil za Romuna, Rusa, nekega, ali kaj? Makni se, prosim, no, če veš, da je gužba. Niste, gospod Kavčuk, ne. Pa kaj se, Voronin Francen SP, Kavčuk je pa Kavčuk, sorvina za predelavo gume, Kavčuk, tako se imenuje. To je ime prav zbrano, zdaj pa idi stran. Kak se pišete? Franc, no sem, kaj bo šmeknjavo tu? A, torej, velika gužva ravno na zadnji dan. Samo malo, gospod, kaj se vi lahko malo maknete? Šef, to je moj avto gori. Gospod, v redu, stopte stran, lepo prosim. No, kaj to stran. Mora tak visoko gor biti? Gospod, stopte stran, prosim, kaj imamo menjavo pa centrirane, kaj imamo tu? Ja, komplet, ja, samo malo, jaz sem plačal že. Gospod, dobro, v redu je, maknete se, lepo prosim. Ja, kaj je? Ja, no, največja gneča ravno na zadnji dan. Ja, ne, pa to je vedno tak, samo niz, ne moramo se pritoževati. Danes moramo tudi dvar povrat, mi drugače z leto crkujemo. Se vulkanizerstvo več ni tako donosno, kaj je bilo res, ne? Hite, imam zdaj tu nastavek, zapoš, samo malo. Joža, pizdo, kje je nastavek moj? Gospod, samo malo, kaj se lahko maknete? Pa kaj je tako visoko moj avto gor? Gospod, kaj se lahko maknete? Auto kaj za... će zdaj hidravlika spusti, pa dol pade? Ne bo hidravlika spustila, maknite se. Ja, v Nemčiji se to nekaj zgodilo. Ja, v redu, kaj je s tabo? Ja, kaj je s tabo? Pač sprašujem, ne, kak je to, da je taka gužva ta dan in kak... Vidim, da vi tu delate kot šef, ne? Ja, delam, ni več šefu, tu več ni. Tu ni počivanja. Ja, lako, jaz en ključ malo dobim, da bi si popobnil vseko. Gospod, pa kam se vi, kam se? Mi lahko grete ven za lonce, lepo prosim. Če pa je moj avto gori. Dobro, samo malo, meni se bo zmešalo. Joža, kaž bi dal, to ti nastavek, ali moram ti ja priti, čuješ? Ja, vidim, da ste nervozni, res, ne? Daj, beži makinje, da se grem bo nastavek. Dobar rad, moj avto je gori to. Ja, pozdravljeni, ja, reporter Milne, vidim, ja, da imate... Ja, zdaj zimske gume imam čist nove. Samo malo, stran stopite, ker se kam dol spusta, malo je previsoko, to se morate da se, kam se mi tu hidravlik? Previsoko mi je. Pa daj bežte, beg, čujte, gospod, bežte, beg, kaj bi, kaj je, kaj ti še, ne povem s tebi. Ja, jaz samo spremljam tu dogajanje, dejansko. Menjavamo gume, 15 je, zakon se ve, zdaj pa, gospod, kaj je, no? Kaj je? Kaj mora vaš povec moje letne tak metat okoli? Ker to še za ene tri leta so se dobre. Dobro, ja vredo, bomo rekel. Mitja, daj ne meči tak gumot, gospoda. No, ampak kot vedno pa se čaka do zadnjega. To je klasika. Ja, čudaj, tu ne moramo nič pomagati. Dej v Mariboru, tak pač ljudje imajo navado. Ja, samo malo. Kam se zdaj do to vtež gor dalje? Kaj? Ja, 0,7 je levo kazalo, kam se vi desno zabijali? Dobro, pa kaj si ti bolan, no? Kaj si ti bolan? Ja, kaj se nisi sam gumenjo doma? Kaj me derkaš tu? Kaj me derkaš, kakav tež? Si naročil centriranje? Vse, jaz sem halo plačal. Pa kaj si blesal ti, ali kaj? No, koliko pa stane, tako dobro, vpraš, ne vem, kaj me še ti zdaj derkaš zraven, no? Kaj te me... Kaj nisi šokiramo drugemu? Jaz narejim reklame, ne vem, koliko stane. Odvisno od vsega. Samo malo, to pa zdaj gre preko, me, kam je s toto mastjo gumo mažete, če nova guma, pa po fejl lahko teče. Dobro, sem priti zdaj s toto mastjo, sem priti zdaj. No, dobro, kaj si ti noral, kaj si kaka mast? Zgini vun. Dajte mu vun, to ti avto mu fuknite. Vun, spusti mu avto. Torej, kot vidite, gospod... Spusti mu! Avto mu spusti, ljubam od narbe. Ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar mar se komu smrdi. Ja se grem, pardon, gospod Kavčuk, Franc. Ja, čujte, zapomnite si, brez študentskega servisa Maribor, ne je bilo Milana.